Moje mesto z barvitim razkošjem in polprividnimi podobami vabiš na slikarsko platno vseh 5 letnih časov. Paleta je v prsih, čopič v očeh. Z najbolj iskrenimi barvicami te na veliko platno domišljije ujamejo radovedno razprte oči otrok. Jeseni, ko ti smeh pobegne v požgane trave, te veter hladni v parku vpraša. Moje mesto, ali imaš kaj rjave zemlje, da z dreves pobere mrtvo listje, ki je zelenelo zate? Zimski te dnevi steptajo z najtežjimi čevlji. Takrat bom nate mislil moje mesto in ti risal gazi po snegu. Pomladni bo dan, tisoč jablan šlo bo k razcvetu, a moralo bi jih za tisoč več. Kolikokrat že sva bila gostitelja pod temi redkimi drevesi, moje mesto, in kolikokrat še bo dragi gost rekel, to tvoje mesto diha. In srcu ljuba veja, glej me, ves dan bom danes zate lepa. Moje mesto, nekomu si pozno jutro, nekomu prezgoden večer, nekdo te zmiraj, kakor sončnica opazuje, nekdo žarkimi premeni od zgoraj, nekdo sajastim obrazom od spodaj. Nekomu si druga ravnica, nekomu blaga zamenjava za breg. Pri tebi ni nihče od nikoder, k tebi smo prižoboreli od vse povsod. Tu je človek dolgo rasel bolj pri tleh in še globje in si nekega dne želel postati obiralec srečnih zvest. Moje mesto, mesto sanjami, rad te imam. Vadi nesramežljivo ta vers, sicer ne boš v svojem mestu nikdar delček sanj.